žalostno. Jutra će zahne sunce, me pogreje. Zimujem na skalata, stanem tečem, če žive meje. Ampak nič mu ne zamerim, ker vedno je tako. Izgovor je tisoč, ni vedno lepo. Saj veš, kaj? Svet bo lep. Vrača ljubezen. Pa skaute, podavte, pravijo tisti, ki ne vidijo. Mi vemo, da se podavtom peleš bolj težko. To je to.